Predstavljamo novo vozilo, Renault Clio, letnik izdelave 2018, 130 tisoč preloženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec z nekaj znaki korozije, v zelo dobrem stanju. Prema zadaj je nepoškodovana. Zadaj desno, vzmet ter blažilnik, v zelo dobrem stanju. Prav tako na levi, vzmet ter blažilnik, zelo dobro ohranjena. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi ter na desni strani je nepoškodovana. Spredaj levo roka, končniki, mašeta ter vzmetenje. V zelo dobrem stanju, prav tako na desni roka, mašeta, končniki ter vzmetenje. Zelo dobro ohranjeno. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredaj ima na spodnji strani nekaj prask. Ostala je v zelo dobrem stanju. Pokrov platišča spredaj levo, ima nekaj prask, pneumatika letnik 2018, 6,7 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan, pokrov platišča zadaj levo, ima nekaj prask, pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan, na desni strani ima nekaj prask, pokrov platišča zadaj desno, ima nekaj prask na zunanjem robu, pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila. Prag vozila na desni ima nekaj praskic, pokrov platišča spredaj desno, ima na zunanjem robu nekaj prask, pneumatika letnik 2018 s 5 mm profila.